Nova podrobnost preiskave o usodi izginulega letala. Preiskovalci so odkrili, da je nekdo izbrisal podatke simulatorja letenja, ki ga je imel doma pilot izginulega letala. To je naprava, ki pomaga pilotom pri šolanju. Preiskovalci zdaj poskušajo obnoviti podatke, a poudarjajo, da doslej še niso našli dokazov, da bi bil pilot vpleten v kaj nezakonitega.